tudi vam. In gospa Kristina Volenčič bo predstavila stališče poslanske skupine Državljanske liste. Izvolite. Hvala za besedo, spoštovani predsednik, državna sekretarka s sodelavko, kolegice in kolegi. Pred nami je novela zakona o volitvah poslancev iz Republike Slovenije v Evropski parlament, ki prinaša dve manjši spremembi, ki sta posledice implementacije direktive Sveta Evropske unije in priporočil Evropske komisije v zvezi z označevanjem političnih povezav. Tako se spreminja sam kandidacijski postopek za primer, ko kandidira kandidat, ki ni slovenski državljan, je pa državljan druge članice Evropske unije. Hkrati se z namenom krepitve demokratične in učinkovite izvedbe volitev v zakonu na novo določa, da lahko stranke v volilni kampanji in na glasovnici poleg svojega imena uporabljajo tudi ime politične stranke, s katero so povezane na evropski ravni. Omenjene spremembe morajo veljati že za letošnje volitve v Evropski parlament, za katere so organi Evropske unije določili, da jih morajo države članice Evropske unije izvesti med 22. in 25. majem letos, zato mora predsednik republike akt o razpisu volitev izdati do 10. marca. Kot rečeno, je osnovni cilj novele prenos EU direktive v nacionalni pravni red, zato bomo poslanke in poslanci Državljanske liste novelo podprli. V Sloveniji se že dalj časa soočamo s problemom nizke volilne udeležbe, še zlasti velja to za volitve v Evropski parlament. Zato mora vlada tudi v prihodnje iskati nove možnosti za okrepitev volilne udeležbe. Politične stranke in mi politiki pa moramo s svojim delovanjem krepiti zaupanje naših državljanov v institucije Evropske unije in obuditi vero v skupne evropske vrednote.